Ej, folk, dobrodošli u kuhanje s Markotom, ali kot bomo dali te zadevi ime, smo se kaj spomnili? Ne. Dobrodošli, v glavnem, ko ste kaj? Danes bom za vas skuhal moj fantastični, čudoviti in svetovno znan curry. Zdaj, ta curry je neka tajska varianta z tajskimi začimbami in prva stvar, ki rabimo narediti, zato da ga začnemo kuhati, je krompir. Evo, vzamemo krompir, za dve osebe ga bomo rabili nekje 4 do 5 krompirjev srednje velikih, narežemo na koščke in damo peč. Asistentka me je popravila, ba jeda krompirja, če ima tako tanko kožo, ne rabiš lupit, ampak je dovolj umit. Tako da bom vzel to neko krtačko za krompir, to je krtačko za krompir? Ja. Tako se reče, krtačko za krompir, te bo služi, kaj pa je to? To je moja krtačka za krompir. Tvoja krtačka? To je asistentkina krtačka za krompir, se opravičuje, nisem znal uradne frazeologije. In bomo oprali krompir. Ga prav operem? Asistentka mi je navdušena z mojim pranjem krompirja. Evo tako. In tako bomo naredili za 5 krompirjev. Lep opran konov. Mua, moj bok. Next. In zdaj gremo narezati. Evo, krompir je opran in zdaj ga narežemo. Upam, da je ratalo to. Ful dela. Ko je krompirček narezan, ga vržemo v pekač. Koščki so idealno nekje tako veliki, če vidite. Predvsej majhni morajo biti, da se lepo hrustljavo zapečejo in da bojo pasali not naš odličen, odličen curry. Malo ga posolimo. Malo ga pooljamo. Ga premešamo. Probajte dobiti enakomerne kose in ne tako kot jaz. In potem je krompir ready, da gre not v pečico na 200 stopinjah. Ok, krompir se peče, gremo na piščanca. Drugače za piščanca obvezno uporabite nogice, brez kosti in kože. Obvezno, ne dati prsi, ne smete, ne dovolim je, ni enako, v glavnem, obljubim vam, piščanec z nogice bo stokrat boljše. Piščanca malo pretipate prej, da niso kakšne kosti notri. Ta zgleda v redu. Pol obrežete ven ta maščobo odvečno, kar je večer manj vsa maščoba, ki tako ki štrli okoli. Recimo ta kost le maščobe. To je lahko stran, te gremo morabili, bo dovolj maščobe v tej zadevi samo po sebi. In potem narežite na koščke. Neki taki majhni koščki, zaenkrat v griznico idealni. Ej, kaj pa če imaš kakšnega kolega, ki je vegan ali vegetarijanec? Si najdeš boljše kolege. Ali pa uporabiš kakšen ta nadomestek, kakšen ta fake piščanec. Prije dejansko tudi dobro, sem enkrat probal tako narediti, da vidim kaj se zgodi. In pride užitno, samo z dejanske piščance mi je boljše. Ko je piščanec narezan, ga lahko damo v ponev. Ki se je čarobno pojavila, ko niste gledali. To je posoda, ne ponev. Dobro, ni to ponev, visoka ponev, ja? Pol je vsaka posoda visoka ponev. Ne, če je kozica, je višje. To je, če je bolj široko kot visoko, je ponev. Lajkajte, če se strinjate, da je to ponev. Da vidimo, ajde. In če se ne strinjate, da je ponev in mislite, da je kozica, kaj ste rekli, da je posoda, napišite, da asistentka ima prav v komentarju. Piščanca lahko kar naoljamo in začnemo pečiti. Medtem bomo pa narezali še dve čebulje. Drugače piščanca nisem po narodi ne solil, ne ga solit, ker bomo dali notri curry pasto, ki je slana, in bomo dali notri jušne kocke, ki so slane. Tako da, če solite še piščanca, kar sem enkrat po narodi naredil, bo stvar ful preveč slana. Ne stojte. Pizda, pol čebulje sem sem. Dost čebulje sem notri. Jaz sem malo preveč zarezal notri. Oh moj bog, se zgodi, pač... Asistentka, smiješ se toliko smejala, me snema in nobenih mojih videov, kot to rezni čebulje. Čekaj, da zubam in to čebulje. Ja, ne rabite nujno odrezati pol čebulje stran, tako kot sem jaz, ampak pač sem malo preveč zarezal. Mislim, da uporabljam malo prevelik nož za to delati. Uporabljam drugačen nož od Lenata Perkota, ki sem ga izdelal skupaj z bavotkom pri njemu in reže konor. Tako da, če narobe zarežeš, bo šlo čez narobe, nimaš kaj. Evo tako, ne rabite neke manjše koščke delati kot to, ker se bojite popekli. Lepo narežite in gasa. Evo, zdaj, ko je čebulja narežena, jo vržem v notri piščančka, ki se že lepo peče in smrči. Narežena. Kaj, narežena sem lepo? Narežena, narezena, to je primorski dialekt, mi narežamo stvari.
medtem ko se pitane in čebula pečejo, mi na hitro še malo pomešamo krompir, da se ne prime preveč. Malo se verjetno bo, ker je krompir, nimamo kaj. No, ko so piščanec in čebula že malo popečeni, je čas za naslednji korak in to je curry pasta. Zdaj, jaz sem kar nekaj časa iskal za kakšno dobro curry pasto in na koncu sem našel to. Je, ne vem, če se vidi, Kok brand curry pasta. Tako da, kaj ne rečem, I love Kok. A ja pa, rumena curry pasta je, yellow. Za ta curry, ki ga delamo danes, mi zdi, da je ta najboljša. Oziroma na splošno, vse curry paste, ki sem probal, tam je bila najboljša. Stisnemo nekaj curry paste not v našo jed nastajajočo. Nekje toliko, ja vem, ful seksi je za videti. Nekje toliko curry paste dam notri. In pomešamo skupaj s piščancem in čebulo. Je pa cool, da se tudi curry pasta malo popeče skupaj s piščancem in čebulo, ker tako malo več sprosti okusa, da vem, ko bi to rekel. Eni pravijo, da se aktivirajo tako začimbe in se bom kar strinjal. Je res pol boljše, če se malo popeče. Sem ocenil, da moji piščanec in čebula še niso dovolj temni, tako da bom še malenkost curry paste dodal notri. Tako, še eno tretjino tistega, kar sem dal prej. To oceniš po barvi? Po barvi, ja. Ciljate je na to, da je take malo oranžkaste barve mora biti. Take barve nekje mora biti. Ko je dovolj curry paste notri, to je znak, da bo zadostno curryasta. Naša končna jed. To bi mogoče lahko rekel od začetka, da delam rumeni curry, ne? Tako rekel curry. Mi se bojo jezni, da sredi videa gledajo rumeni curry, pa! Tek sranje pa že ne bomo jedli. Kaj pustimo se malo pečen, vmes pa pripravimo že lahko jušno kocko. Tako, piščanec in čebula so že zgubili večino vode, kot lahko vidite. Tako da, čas je za naslednji korak, ki je dodati jušno kocko in vodo. Na 500 gramov mesa pride notri ena jušna kocka, tako da če delate manj, lahko daste manj. Če delate več, lahko daste več. To je zelenjavna ali kakšna jušna kocka? Ne, to je kokošja. Kokošja kocka, ker na kokoš najbolj paše kokošja kocka. Sem probal tudi zelenjavno, ni to dobro. Seveda bomo. Vode date tako, deci in pol nekje, na 500 gramov. Če ne bo preveč vodeno vse skupaj. Drugače vmes sem tudi že krompir še malo dodatno pomešal, da se ne prime. Ni vsega posnetega, ker preveč skačemo okoli levo desno, ampak samo povem, da veste, kaj se dogaja. Krompir sem tudi pomešal. Zdaj pa, poleg karija in krompirja, rabimo še tretjo sestavino za ta naš veliki rumeni curry in to je riž. Ok, riž moramo preden uporabimo oprat. Kaj pa? Te veš, da ne vem. Vsi reče vedno internetu, da možeš oprati riž, ne razumem zakaj. Not. Glavni trik pri rižu je dati gor pravilno količino vode. Ne smeš dati premalo vode, ne smeš dati preveč vode. Ker načeloma to ni kopašta, da kar kuhaš, dokar ni naljena. Ampak kuhaš, dokar vode ni več. Nekje... Kako paš svojim gledalcem, da znajo skuhati riž? Glej, ok. En folk tega še ni delal, kaj? Me gledajo tudi mlajši ljudje, ali pa ljudje iz Ljubljane, ki ne kuhajo in moraš pokazati, ki folk ne de, on ne de te stvari. To je podobno kot takeout, samo da je doma. Naš curry je pripravljen za zadnji dodatek in to je kokosovo mleko! Yeah. To je tako glavna stvar v curryju, mu da celo konsistenco, celo omakasto, večino maščobe pride iz tega, tudi nekaj okusa dobi, tako da brez tega ni curryja v bistvu. Vse ne takega, kot ga jaz delam. Mislim, indijski curry, ne vem, če ste notri. To kokosovo mleko. Ta je neka tajska varianta. Tekoče, je? Nisem mislil, da tako še ponovadi. Ko je hladno, je ta stvar od zgore čisto trdna. Smo dali notri kokosovo mleko in pomešamo. In curry počasi postane te čudovite, zaželene rumene barve, kot vidite. Poglejte ta vojn, dame in gospodje, to je čudovito. Tako. Ko pomešamo notri mleko, curry v bistvu je že pripravljen, ga samo še pokuhamo do želene konsistence. Hočemo, da se malo zgosti, zato da potem bolj gost in fin. Ko ga postrežemo skupaj z rižem in skrompirjem. In še skrivno orožje, če hočete, da bo vaš curry res odličen, vino. Samo odprete flašo in ga spijete enega pol litra. Medtem ko kuhate in hrana na koncu bo garant boljša.
Tako. Začnemo našo curry skledo z... Z rižem, au. Ne se spečt, kaj boli. Potem sledi naš svež, vroč curry. Super je. Gost je in diši nadaleč. Vsak si ga lahko naredi, kot njemu paše, ampak zame je to idealna konsistenca in barva. O, pogledajte to. In za na konec posujemo s hrustljavo zapečenim krompirčkom. Ah, in evo ga. Rumen curry z rižem in krompirjem. Pa dober tek. Se ne peče to ful? Ja, za popistiti.